Bog vas blagoslovil, Bog blagoslovi Slovenijo za raj na zemlji. Za raj na zemlji potrebujemo samo malo mozga, odprtega srca. Ko bo vsak posadil 300 sadnih dreves, mu ne bo več treba hoditi v službo 45 let. Zemlja je od Boga, tako piše v svetmu pismu v prvem stavku, in zato bomo vso zemljo od Rimokatoliške cerkve dobili nazaj, v dedno last, neobdavčeno. Prej, ko boste to dojeli, prej bomo to zemljo dobili. V prvem stavku svetega pisma piše, Bog je naredil nebo in zemljo. Bog je naredil nebo in zemljo. Tist, ki kaj naredi, je tudi lastnik, če se strinjate. To je glede raja v Sloveniji. Za 2025 bomo posadili 600 milijonov rastlin, grmičevja, jagodičevja, sadnih dreves, da bomo imeli samo oskrbo, ker samo za samo oskrbo imaš lahko ti samostojno državo. Za 30% samo oskrbo, kot je pa zdaj, je pa v primeru potresa lakota v 14 dneh. V redu, začnite saditi. Še zasajenje bo oktober pa november, zdaj je še malo preteplo. Bomo pa tudi imeli nagradno igro, tisto, ko bo posadil največ sadnih dreves, pa je jagodičevja v teh dveh mesecih, bo dobil 100 tisoč kmet kojno. En kmet kojn je pa eno seme. V redu? No, Bog vas blagoslovi.